Hydracja. Kaj je to? Ovi gir inferno, kaj? Podloga za miško? S kje se je pa to pobralo? Ja, super, ne? Dobro, mislim, ne vem si jo bom uštimal, zakaj pa ne? Ja, dobro, to bo šlo fajn z mojo miško, ne? Mislim... Je to... Wow! Nova miška! Ovi gir last! Wow! S kje to pada? To pada z nebes, ali kaj? Ker... Ovi gir Wrath slušalke! Lejte si to! Hvala, sosed iz tam gor. Ampak ena stvar, ka... legenda se je uresničila. To je težko. Yes! Končno! Po vseh teh mesecih. Nova tipkovnica! Ovi gir Pride. Fajn lučke. Čau vsi, Denko tle in dobrodošli v moj unboxing in review nove Ovi gir opreme, ki sem jo dobil. Ja, poslali so mi en kup super takih gamerskih reči za prave gamerje, ne? Vključno z novimi slušalkami, Ovi gir Wrath 7.1, Ovi gir Pride tipkovnico, glavni artikel za me, zato ker res rabim novo. In gamerska miška Last in še podloga za njo, zakaj pa ne? Hvala, Ovi gir, še enkrat, da ste mi omogočili ta unboxing in review, ki ga bom zdaj naredil. Ovi gir je ta najboljša slovenska oprema na svetu. Mislim, da to lahko rečem kar samozavestno glede te opreme. Mislim, dejmo odpreti, mogoče bi mogel iti na kakšno mizo ali nekaj, ma, kaj, ne. Sej, bom pač tle unboxil, sej, vse v redu, ne. Torej, kaj ćemo najprej, miško dejmo najprej. Evo. Hop. In imamo, čakaj. Miška, evo, žica. Zgleda tako dobro. In tako lahka je, kako so uspeli narediti tako lahko miško. Super, to je... Čakaj, 63 gramov ultralight, 16,8 milijonov RGB lučk, čakaj, kaj? 7 gumbov različnih onboard memory, pač to, ja, lahko vidite na njihovi spletni strani še bolj podrobno specifikacije in to. Ta miška zgleda odlično, dejansko zgleda ful cool, pač, dam. Lejte to, še kabel je tak. Kulski, ej. Kakšno bo šele, kadar jo priklopimo, eh? Čakaj, še nekaj je v škatli od miške, samo malo. Navodila pa to, neke nalepke, cool. In potem, dajmo še podlogo za miško. To je bilo malo lažje odpreti, torej... Jaz imam tle small varianto, zato ka večje ne lih rabim, ampak, cool, taka črna. Ful udobno, tako, fajn material. Na tem bi lahko spal, pač dejansko. Diši po novem avtu. Obstaja tudi v medium in XXL varianti, ta je prav dejansko najmanjša možna. In čakaj, iz česa je to narejeno, kaj? Ful doro se zdi, čakaj. Gladka površina, oblikovana za udobje, obšiti robovi, inferno serija. Kulsko, zdaj pa gremo na slušalke. Ta škatla je tako fajn, taka živo rumena. Ne vem, če se vidi tako živo na svetlobi od kamere, ko imam to lučko in to. Ne vem, v glavnem, že tle na embalaži zgledajo ful coolske, ne. In imajo RGB lučko, surround sound in so ultra lahke. Več kot 2 metra dolga žica, tako da ni problem, če imaš malo bolj daleč računalnik za jih vklopiti. Horuk. Evo, ne samo, da je dobra embalaža, tudi dobro je zapakirano, dejansko te ni treba uničiti škatle, da lahko dobiš stvari ven, kar je super. Točno vidiš, kje je treba kaj prirezati, da lahko odpreš. Zato, ka včasih se zgodi, da je kaj zapakirano, tako da je treba lomiti celo škatlo, ampak ne pa Ruviju. Evo, daj beš ven, evo, pena. In noter so še navodila. Te škatle so tako cool, bela, rumena in črna, tako ena mojih najljubših barvnih kombinacij. Ampak to ni pomembno zdaj, pomembne so slušalke. Kako so lahke. Se niso hecali, ko so rekli, da je lightweight. Dobro, to je neka pena, okej, in... čakaj, to lahko gre dol, ne? To je bilo cool. To bi lahko delil cel dan. Torej, slušalke, to je... fajn. Tudi to diši ko nov avto. Žica spet, ful coolska. In slušalke, zgleda kar kvalitetno, ja, in... Mikrofon imajo, tako, no, jaz ga ne bom lih uporabljal, zato ka imam pač tega svojega, ne. Ampak je cool in...
Ej, zdaj izgledam pa profesionalno, ne? Tudi ful dobro izolirajo zvok iz okolice. Mislim, se komi da slišim samega sebe. Kar je super, zato ker se fokusira predvsem na igrico pol, ali kar pač gledaš ali delaš, ne? In to je tista 2 metra kabla. 2 metra 10 celo. Dobro, si jih bom za zdaj snel, izgledajo cool, kar udobne so. In zdaj še tipkovnica, UVI Gear Pride tipkovnica, lučke. Full cool, media keys, gaming mode, 2 USB porta. Zakaj pa ne? In ima počivališče za zapestje. Kabel, zelo šmeksi. O, to je tista podloga za zapestje. To je tako udobno. Tudi na tem bi lahko spal. In pa seveda šefe tega paketa. Tipkovnica sama, he. Čakaj malo. Ta zvok. Oja, ta zvok je udoben za ušesa. Pač dejansko ta zvok je cool. Je kar kompaktna tipkovnica, ne morem lagati, lej, to še gumb za zvok ima. Vse je tukaj. In, čeprav je neka gamerska super tipkovnica, ima še vedno šumnike, ta ČŠŽ in to. To je zato pa slovenska roba, ne? Toliko časa sem hotel imeti bujšo tipkovnico. In zdaj sem dobil zelo dobro. Lej, tako fino je, da ima celo na teh USB portih tak pokrovček, da jih zaščiti. Pač, detajli so izjemni, ej. UVI Gear definitivno lepo poskrbi za svojega kupca. Dobro, to bo to od unboxinga, jaz bom zdaj vse to priklopil in bom skočil na predstavitev in pač pogledamo tako, kako deluje vse in to. Pričakujem v redu performance. To je torej moj nov setup od UVI Geara. Te slušalke, lejte to. So kar udobne, ta lučka je ful cool, ko se ti sveti, kar so vklopljene. Edino mikrofona se ne da spraviti noter, kar mi je malček tako škoda, ne, ampak nič hudega. Potem miška, UVI Gear Blast, zelo udobna, zelo lahka, cool lučke, gumbi za naprej in nazaj in razne nastavitve in to. Zelo, zelo cool, prav za igrce, to bo toliko udobnejše igranje, ej. Scroll wheel je cool in pa tipkovnica seveda. Lejte, te RGB lučke mavrične, ka grejo in se izmenjujejo. Da ne omenjam, kako dober zvok delajo tipke, tako lepo zadovoljujoč. Poslušajte to. Igranje bo definitivno na višjem nivoju s to tipkovnico. Tako udobna in ta podloga za zapestje je tudi kar udobna. Ja, pa podloga za miško je tudi kar v redu, taka črna, lepo, miška lepo povzi po njej. To je torej moja nova oprema, ki sem jo dobil od UVI-ja, od UVI Geara. Bom dal njihovo spletno stran in njihov Instagram v opis. Ampak to še ni vse. Če bi si rad kupil kakšno novo tipkovnico, slušalke, miško, karkoli od UVI Geara na njihovi spletni strani, lahko pri nakupu napišeš kodo DENKO, D-E-N-K-O, in potem dobiš 15% popusta pri nakupu. Ful coola, ne? Tako da, kadar boš kupal UVI Gear opremo, koda DENKO za 15% popusta, ne pozabit. In potem boš lahko imel tako cool opremo, ku jaz. Še enkrat hvala, UVI. To bo pa to za ta video. Če vam kdo danes resne, nam se ne boljše, lepo se imete in se lato pojejte. In se vidimo. Koda DENKO na UVI Gearu za 15% popusta, ne pozabit, če boš kdaj kaj tel. In se vidimo. Adios.